Končni glas. To zeleno je šolska tabla. Tisto belo je šolska kreda. Tabla in kreda se obe končata z glasom A. Kaj je tisto rdeče? Jabolka? Eno samo je, zato mu rečemo jabolko. Jabolko se konča z glasom O. Jabolko. Uganka zate. Kaj se je na sliki spremenilo in se pojavilo ob šolski tabli? Namenjeno je brisanju krede s tabla. Ja, to je goba ali spužva in se tudi konča z glasom A. Kaj od šolskih potrebščin se še konča na glas A? Le pomisli malo. Tako je. Z glasom A, ki se zapiše s črko A, se končajo tudi šolska torba, v njej je šolska peresnica, v njej pa gradirka in barvica. Torba, peresnica, gradirka, barvica. Zadnje glasove malo pretirano povlečem. Ko jih izgovarjamo normalno, teh besed ne rečemo tako. Izgovarjam jih tako zato, da jih boš ti slišal. Kaj se pa konča z enakim glasom kot jabolko? Z glasom O, ki ga zapišemo s črko O. V torbi je tudi ravnilo, lepilo in pisalo ali pero. Vsi ti narisani predmeti se končajo z glasom O. Ravnilo, lepilo, pero. Kaj se pa konča z glasom E? So tudi v šolski torbi. Vodenke, voščenke, škarje, vodenke, voščenke, škarje. Kako pa se konča tole? Vanj nekaj pišemo. Zvezek, zvezek. Šilček, šilček. Svinčnik, svinčnik. Kaj si slišal na koncu? V vseh treh primerih se je pojavil glas k, ki ga zapišemo s črko k. Na obesku visi ključ, ključ, ključ z glasom č na koncu. Ključ. V torbi so tudi šolski copati, copati in prav pridejo tudi robčki, robčki, copati in robčki se končajo z glasom i. Pa pokukajmo še malo v našo šolsko učilnico. Ali se ta dva predmeta končata z istim glasom? Ogledalo, umivalnik. Se ne končata. Ogledalo se konča z glasom O, umivalnik pa z glasom K. Kaj pa klop in stol? Imata isti končni glas? Nimata. Klop, klop se konča z glasom P, P, ki se ga napiše s tole črko P.
Stol se pa konča z glasom u. Stol. Stol z glasom u, ki pa ga v tem primeru ne napišemo s črko u, temveč s črko l, ker je beseda nagajivka, o katerih se bomo še veliko učili.